Kar se tiče kandidatov, poglejte, vse je bilo vedno tako v stranki Desus, da vsak član ali članica je lahko kandidiral ali kandidirala za predsednika stranke Desus. In tudi gospod Igor Šoltes bo imel to možnost, če se bo tako odločil. Kaj pa stanje v vojski? V zadnjih dneh se je zgodilo še več menjav na različnih ključnih strateških pozicijah. Nezadovoljni tudi sindikat vojakov, kako to komentirate z vašim vodenjem ministrstva za obrambo? No, kar se tiče sindikata vojakov Slovenije, to je samo eden od sindikatov, ki pa rad politizira, ko gre za dogodke v slovenski vojski. Saj veste, so zahtevali mojo interpelacijo. Kar se pa tiče menjav, to pa stalen proces znotraj slovenske vojske. Stalno so novi ukazi za nove dožnosti, tako da to ni nič posebnega. Torej, o nadaljnjih spremembah, mogoče na čelu stranke, pa več 17. Tako je, 17. januarja, takrat se bo pač kongres odločil, kakšna je prihodnost stranke Desus. Pa ste zadovoljni z današnjim sestankom? Ja, zelo je bil konstruktiven, tako da zelo sem zadovoljen z današnjim sestankom. Najlepša hvala, gospod Jarec. Besedo pa nazaj. Danes smo imeli sejo izvršnega odbora in sejo sveta stranke, kjer smo se pogovarjali tudi glede kongresa. In odločitev padla, da bomo imeli v stranki Desus kongres 17. januarja naslednje leto. To bo programski, statutarni in pa tudi kadrovski kongres. Tako da mislim, da je bila danes razprava zelo konstruktivna. Gre pa zlasti v smeri, da bi ukrepili stranko Desus potem, ko smo imeli državnozborske volitve, lokalne volitve in pa tudi evropske volitve. Kdo je predlagal kongres? Mislim, da je bil predlog, da bi bil kongres že jeseni, zakaj bo šele januarja in ali boste kandidiral? Pa, kar se tiče predlogov za kongres, moram reči, da se o tem že govorilo po državni zborskih volitvah. Vi veste, da sem takrat ponudil svoj odstop, ki ga je svet z veliko večino skoraj soglasno zavrnil. Zato tudi ni bilo potrebe, da bi že takrat imeli izredni kongres stranke Desus, ker smo se že potem odločili, da se bomo pripravili za lokalne in pa evropske volitve. Zdaj je to mimo in zato tudi ni nobenega razloga, da bi zavlačevali s kongresom, tako da naslednje leto v januarju bomo imeli kongres. Ampak kdo je zdaj to predlagal, kdo je zdaj v zadnjem momentu pač še enkrat to razpravo odprl? Ja, kot veste, prejšnji teden smo imeli vodstvo stranke Desus in tudi sam sem sprožil, da ocenujem, da bi bilo dobro, da imamo kongres, predvsem, da pogledamo program, ga je potrebno kaj osvežiti, statutarna pravila, ki so v stranki Desus dokaj komplicirana in zastarela in tudi, da se preveri, kakšno zaupanje imam članstvom kot predsednik stranke. Tako da 17. januarja je odprta pot za vse tiste, ki želijo kandidirati in ki so člani stranke Desus, da kandidirajo za predsednika stranke Desus. Pa vi boste kandidirali? Poglejte, to je preuranjeno. Ta trenutek na to ne morem dati odgovora. Če ste rekli, da se bo preverilo, to se prav najbrž razmišljate, da vi. Poglejte, kot rečeno, pravočasno bom sporočil svojo odločitev, vemo pa, da je do kongresa kar še nekaj mesecev. Je bilo danes v razpravi morda slišati tudi kakšne očitke glede rezultatov volitev, recimo, da vaš račun? Ali kakšna je bila razprava? Poglejte, kar se tiče evropskih volitev, mi smo dosegali soliden rezultat, nismo pa dosegali cilja, to, da bi imeli svojega evropskega poslanca. Dr. Igor Šoltes je bil izredno dober kandidat, vendar žal nam ni uspelo. Kakšnih očitkov na svoj račun nisem slišal zaradi evropskih volitev, saj sem ves čas pomagal na terenu, sam pa, kot veste, nisem bil na listi. Kako podcenjujete nekatere pravzaprav namige, da bi lahko prav Šoltes bil tisti, ki bi lahko za vami prevzel Desus? Poglejte, to bo stvar odločitve kongresa in tudi moja odločitev, če se bom odločil, da ne bom kandidiral za kongres. Vendar kot rečeno, v tem trenutku teh odgovorov nimam, ker je to vse preuranjeno. A to je odvisno od tega, če boste prej našli kakšno novo mesto oziroma od povezovanja stranke? Poglejte, kar se tiče moje prihodnosti, jaz sem že v teh letih, da me to
ne sme več skrbeti. Tako da to ni s tem povezan. Povezan predvsem s tem, ali bo program, ki ga bomo modernizirali, in če bo ekipa, s katero si želim delati, imela to podporo, potem bom pač svoje delo nadaljeval tudi kot predsednik stranke Desus. Je pa res, da je preuranjeno govoriti v tem trenutku, kakšna bo moja odločitev. Kaj pa je, kaj se dogaja s pobudo oziroma s temi razmišljanji in pobudo predsednika vlade pred malo po evropskih volitvah o sodelovanju, povezovanju strank v sredini, kamor so prištevajo tudi vas? Neke pobude obstajajo, neki stiki so menda tudi obstali. Kaj, ali ste to obravnavali na svetu? Kakšno stališče imate glede tega stranke? Ja, moram reči, da na izvršnem odboru tudi na svetu stranke sem povedal pač, da obstajajo te pobude. Bil sem pa bolj konkretno, ko je šlo za pogovore z ministrom Počivavškom. Kot veste, mi dva sva imela določene pogovore o tem, da bi tesneje sodelovali, nič pa ne na kakšen način, kako, ker kot veste, v stranki Modernega centra je predsednik stranke Miro Cerar, vendar nekako izgleda, da tam bo prišlo do določenih sprememb in da si želijo nekateri povezovanja s stranko Desus. Kakšno je pa stališče Desusa do tega? Mi smo odprti za ta politični dialog, tudi sem dobil podporo tako na vodstvu stranke, kot na izvršnem odboru in tudi na svetu stranke, tako da mi smo odprti za vsak dialog. Tako še aktualno politično, danes pa mi je Šarec napovedal ukrepe, nove sile na meji, en vaš odziv tudi? No, mislim, da je dobro, da naredimo vse tisto, kar je potrebno, da se bodo ljudje na meji počutili varni. Jaz sem pred časom imel pogovor z županom Ilirske Bistrice, sam je povedal, da ljudem ob meji zelo veliko pomeni, če je prisotna slovenska vojska in če bo takšna ocena, bomo pač ukrepili to svojo prisotnost. So zadnji dogodki kažejo, da Slovenija ni več tako varna, kot je bila nekoč, napadi, ugrabitev. Poglejte, ne samo Slovenija, ampak tudi svet ni več tako varen, kot je bil pred časom. Vemo, da je svet vsak dan manj varen, vidimo, kakšne probleme imamo, Sirija, Iran, masovne migracije, terorizem, organiziran kriminal. Tako da tukaj se moramo zavedati, da se je svet spremenil, zato sem tudi zadovoljen, da smo imeli v petek javno razpravo glede resolucije o strategiji nacionalne varnosti, kjer se bo treba opredeliti, koliko smo pripravljeni dati finančnih sredstev in drugih resursov, zato da bo Slovenija bolj varna. Samo še kratek komentar, kot nekdani zunanji minister, dogajanje v Luksemburgu danes se odloča, ali je sodišče pristojno za odločanje v tem sporu med Slovenijo in Hrvaško. Vaš komentar? Ja, moje mnenje je, da je sodišče v Luksemburgu pristojno. Gre za to, da zaradi neimplementacije arbitražne odločbe ni v naravi določena meja in to povzroča težavo, ko gre za uresničevanje evropskega prava. Že ko govorimo o Schengenu, je to lahko problem, če ne vemo, oziroma če Hrvaška ne prizna, kje teče meja po arbitražni odločbi, podobno je na morju, ko govorimo o ribištvu. Tako da jaz sem prepričan, da posredno je kršeno pravo Evropske unije zaradi neimplementacije arbitražne odločbe. Hrvati so danes vseeno precej samozavestni, pravijo, da imajo močne argumente, jih imajo res, kaj pravite? Ja, tudi ko sem bil v Hagu, so ves čas trdili, koliko imajo močne argumente, na koncu ste pa videli, da je arbitražno sodišče v Hagu nadaljevalo s postopkom in tudi izdalo arbitražno odločbo, čeprav so rekli, da njih tam ni več zraven. Ja, še mogoče sem to, danes je bila zaslišana zopet gospa Ermenčeva. Mislite, da je zdaj ta zgodba končana ali se precej se špekulira o teh zamenjavah vojski? Poglejte, zamenjave v slovenski vojski so normalen proces. Stalno se poveljnike
imenuje, razrešuje na nove dožnosti. To je pač narava dela v slovenski vojski. Se pa bojim, da se Komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb zlorablja za nadaljno politizacijo slovenske vojske. Hvala lepa. Hvala.